Jaz vem, da tole na prvi primer zgleda nekaj zelo zakompliciranega. Ne, imamo ulomek, pa potem potence, pa še eksponenti so tako čudni. Ampak jaz vam hočem pokazati, da tole ni nič težkega. Daimo začeti, lepo na začetku, daimo si pogledati tale naš števec, se pravi, napišemo ulemko o črto in pogledamo, kaj se da izpostaviti. Posod nastopa a, ne, imamo potenco oziroma potence za enako osnovo. Pa tudi teli eksponenti, ne, so krdovoljni, um, lepi, kar pomeni, da lahko izpostavimo a na x, ne. vsem je skupen x. In kaj nam ostane? Ostane nam a na kvadrat minus a minus šest. Zdaj se pa vprašamo, ne, se pravi, kako pridemo do tega. Če mi iz tega koraka, gremo v ta korak, moramo kaj narediti. Moramo Zmnožite vsak člen z vsakim. Se pravi, a na x krat a na kvadrat. Spomnimo se pravila, kjer imamo množenje potenc z enakimi osnovami. Kaj naredimo? Osnovo prepišemo, eksponente, pa seštejemo. In to tudi tukaj delamo. Ne? x pa dvojko seštejemo, da dobimo x plus dva. Spodi, pa lahko seštejemo kaj. A. Pardon, lahko izpostavimo, da je to ena. Kaj nam bo ostalo? Ostane nam a na kvadrat minus 9, ali pa spet. Če gremo nazaj, ne? če gremo iz tega koraka v tale korak, imamo množenje potem z enakimi osnovami, kjer eksponente seštevamo. No in zdaj smo že zelo blizu rešitvi. A na x. A na x minus ena prepišem. Tole zgoraj lahko razstavim po vedovem pravilu. Imam a, pokojmo, kle se enko predstavljamo. Spravim minus 3 plus 2. Minus 3 plus 2 je minus 1, minus 3 krat 2 je pa minus 6. Tole spodje, če si predstavljam, da je kle 9, krat 3 na kvadrat, imam pa razliko kvadratov. To pa vemo, da je a minus 3, pa a plus 3. Neka stvari se krajšajo, ne? a, minus tri, pa, a minus tri. Se pravi, tole skupaj, če bi imel vulomku, je ena in lahko prečrtamo. Kaj pa tole spredi? Kako bi to zapisali brez ulomka? Je ja, a na x krat a na minus x plus ena, se pravi, spremenimo predznake v eksponentu, tole pa prepišemo, ne? in sem potem že zelo blizu končni rešitvi. Zdaj moram samo še tole poročati. X minus x je ena, pa tale enka. Se pravi, kadar imamo a, um, um, na x pa minus x, je to potem samo a. Torej, končni rezultat, a pa a plus dva, ulomljeno a plus. Ne, Na prvi pogled ta primer zgleda res katastrofa, ampak um, če sledimo samo tem osnovnim pravilom za računanje potenc, jaz mislim, da ne bi smeli imeti večjih težav.